Občina Žalec, Gasilska zveza Žalec in 15 prostovoljnih gasilskih društev v občini je v torek 18. aprila podpisalo pogodbo o upravljanju javne gasilske službe za letošnje leto. Pred podpisom je zbrane nagovoril župan Janko Kos, ki se je zahvalil gasilcem za upravljeno delo in za njihovo pripravljenost priskočiti na pomoč pri reševanju življenja in premoženja. Lani so gasilci zabeležili 194 intervencij. Ob začetku novega mandata je čestital vsem izvoljenim gasilcem, ki bodo v prihodnjih letih upravljali to odgovorno nalogo in jim zaželel veliko uspeha in čim manj intervencij. Zbrane so nagovorili tudi vidnejši predstavniki Gasilske zveze, civilne zaščite in gasilskega poveljstva. Za dejavnost sistema za zaščito, reševanje in pomoč je v proračunu namenjenih 535 tisoč evrov, v katerih so vključene nabave vozil in opreme, zavarovalne premije, vzdrževanje gasilskih domov, izobraževanja in podobno. Pogodbo je v imenu občine Žalec podpisal župan Janko Kos, v imenu Gasilske zveze Žalec pa namestnik predsednika Milan Pustoslemšek. Na to pa še predsedniki vseh 15 prostovoljnih gasilskih društev v občini Žalec. Gasilci se že pripravljajo na 17. kongres Gasilske zveze Slovenije, ki bo potekal v začetku oktobra v Žalcu.